Ne vem, kako bi to opisal. Adrenalin, kaos, strah. Bilo je v zraku, v vonjih, v zvokih, v salsi, v vsem. Ko so me porivali v prvo nadstropje, me je ta zmes, ta atmosfera Los Tekesa napolnila z enim samim sunkom. Vse, kar sem si takrat želel, je bil samo mir. Cilj je bil, da začnem živeti svoje življenje brez problemov. Prvo to, da nikoli ne gremo v zapor, da nikoli ne bo moja mama trpela zaradi mene, pa v bistvu, da si svoje življenje naredim brez da sem vzel za sabo ali pa kakšnekoli problema, da bom imel tako. Da bo to na mene čakala, jaz tiha. Da se bi pa v kakšni knjigi ali pa kaj, pa niti približno nisem imel namena, niti za sekundo. Do knjige je prišlo, ko sem se z mojim prijateljem, takem je tudi v bistvu vse mogoče, da je do knjige prišlo, so se malo tako pogovarjala, sem mu kdaj kaj povedal, kako zgodbo, pa je rekel, jaz nimam problemov, pa sem mislil, da jih imam, pa tebe gledam, ne, pa se smejiš, pomagaš, ne vem, tako. In je on rekel, glej, ta knjiga mora iti v svet. In je rekel, glej, bom jaz najdel vse in pisatelj, vse bom jaz, knjiga se bo napisala, če ti bo všeč, gre knjiga ven, če ti ne bo všeč, nobene zamere, ne bomo izdali in to je to. Malo sem že 15 let. Ja, v bistvu z malerija nikoli nisem šel, ja, še v bistvu sem zelo velik doba pobarval, so bili kar žalost, nekaj sem šel, no. Dobro mi je, kaj iz takih stvari, kaj zdaj vidiš, je imel funkcionalno stvar. V bistvu, kako me se čuje, kako sem rekel, da narediš iz ene take grde stvari, bom rekel, nekaj lepega. Všeč mi je tako, da mogoče nekaj znaš narediti, ki ne znajo drugi. Prvotni cilj je bilo tudi to nekako, da gre to vse ven iz mene. V bistvu vsa ta, ne vem, bom rekel, moja bolečina, naša bolečina, trpljenje in tako, da sem lahko se z enim pogovoril, to je bil Aleš Čar, prvi, ki je vse zvedel. Knjigo smo nekako let pa pol pisali. Malo smo se bali, da bo bolj nažalost negativno, ker mi Slovenci smo kar znani, da hitro damo vse v en koš. Ampak bom rekel, da so nas 100% presenetili. Moje. Še pol toliko si nisem mislil, da bo tako, no, kaj je. Res ne. Danes je torej z nami človek, ki je prišel domov iz enega najbolj nevarnih zaporov na svetu. Sem Simon Doma. Avtor knjige Gringo Loco. Če ne bi bilo te zgodbe, bi si jo morali izmisliti. In če bi si jo izmislili, ji ne bi nihče verjel. Zgodba, ki je v obliki knjige postala prava uspešnica. Knjiga Gringo Loco, ki je postala pravi hit. Imel sem več kot 20 igranih večerov, pa so vsi bili fenomenalni. V bistvu to je bil smisel in sem ful vesel, da to folk razume. Iz slabega smo naredili nekaj dobrega. Ko sem imel, ne vem, 3 na teden, ti je že krvno tako, že po džabu, ko priješ. In okrat tako, ti smo se zmatrali, kje bom zdaj še to, ne. Vidiš un folk. To je taka pozitivna energija, toliko ene energije. Kaj praviš, da so zaradi tebe prišli, v bistvu zaradi tvoje zgodbe. Tako odziv, tako, ne vem, babica, kaj te kar objame, a te lahko objame, tako prvo, tako pova. Tako res, to je lepo. Kako lahko vplivaš na ene ljudi tako pozitivno, to me všeč, pa kako oni pozitivno na mene lahko vplivajo.
Ko vidijo mene, pa mogoče si lažje pol tudi predstavljajo, da dejansko en to preživel, kaj lahko preživimo. Jaz sem kar na dost hud način v bistvu dorastel, lahko rečem, ampak nekako mi ni žal. Hočem to mojo slabo izkušnjo, da jo bojo drugi, ki so na moji poti, preskočili. Jaz mislim, da se mogoče stojiti. Smo napisali knjigo, ki je šla, se neko, če bomo 5 ljudi rešili, pa sem že nekaj naredil. Ne? Jaz to verjetno vsakem literarnem večerom podaram, da jih je veliko več kot 30 že, ki mi je pisal, pa verjetno je to še kakšen, ki mi ni pisal. Upam, da je veš, tako tak power je. Čutim, da je to zdaj moje poslanstvo.